V nizu stoletnic, ki zaznamujejo letošnje leto, ne gre prezreti stoletnice smrti avstro-ogrskega feldmaršala, poveljnika Pete armade in junaka Soške fronte Svetozarja Borojeviča de Bojna, ki je zaznamoval zgodovino našega prostora, so zapisali v vabilu na strokovni posvet, ki se bo odvil 9. decembra ob 16. uri prek YouTube kanala Parka vojaške zgodovine. Slednji so posvet pripravili skupaj z Zgodovinskim inštitutom Milka Kosa pri Znanstveno-raziskovalnem centru Slovenske akademije znanosti in umetnosti in Muzejem novejše zgodovine Slovenije. Ko je Borojevič po vstopu kraljevine Italije v prvo svetovno vojno kot poveljnik avstrijske armade uspel preprečiti širši vdor italijanske vojske na ozemlje Avstro-Ogrske, se je izkazal za enega največjih obrambnih strategov prve svetovne vojne. Rodil se je 13. decembra 1856 v Umetiču pri Kostajnici na Hrvaškem. Po rodu je bil krajiški Srb, prihajal je iz stare uskoške družine. Že od svojega 10. leta se je šolal na vojaških šolah, kasneje sodeloval pri avstro-ogrski okupaciji Sarajeva. Poveljeval je armadi, ki se je v Karpatih borila proti Rusom. Leta 1915 je bil imenovan za vrhovnega poveljnika bojevanja na Soškem bojišču, odlikoval se je v 11 soških bitkah. Za svoje poveljujoče mesto si je izbral Postojno, štab je bil v postojnskem Grand Hotelu Adelsbergerhof. Nastanjen je bil v vili Jurca, kjer se danes nahaja okrajno sodišče. Zgodovinopisci poudarjajo, da je Borojevič eden največjih in najbolj karizmatičnih vojskovodij prve svetovne vojne, branilec Karpatov in Soče. Soški lev, častni občan več kot 100 slovenskih občin, je z izjemno vojaško kariero postal edini nenemški feldmaršal Avstro-Ogrske armade, a je že poldrugo leto po koncu vojne umrl obubožan, zapuščen in osamljen. Borojevičevo življenje bodo osvetlili doktorica Petra Svoljšak in dr. Gregor Antoličič iz Zgodovinskega inštituta Milka Kosa ter dr. Marko Štepec iz Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Posvet bo moderiral dr. Renato Podbersič, zbrane bo nagovoril minister za obrambo magister Matej Tonin.